V novomeški galeriji Simulaker razstavlja umetnica mlajše generacije Urška Rednak. Zadnjo samostojno razstavo v Ljubljanski galeriji Ravnikar je umetnica zaprla slednje poglavje svojega slikarstva in se v galeriji Simulaker predstavlja z novim, osveženim, izčiščenim ciklom slikarskih del, ki ga je naslovila Izven konteksta. Izven konteksta iz več razlogov. Torej najprej zato, ker sem izpostavila en del v slikarskem procesu in to je skica. Pač naredila sem skice, vedno delam skice, preden se lotam delati na večje platna in v enem trenutku se mi je zazdelo to dovolj. Prejšnja dela so bila napolnjena, prenapolnjena, tako sem se počutila v enem momentu in sem hotela izčistiti platna teh svojih misli, procesov in tako naprej. In sem se pač odločila, da izpostavim en moment, torej vzamem ven iz konteksta, se pravi cele te velike zgodbe, ki pride od začetka do konca, zakaj slika nastane in izpostavim pač ta moment. Nasproti velikim platnom iz zadnjega cikla so tudi tri skice treh velikih del. Po drugi strani pa so slike pač povezava podob in teksta. To sem po dolgem času oziroma nekako prvič naredila, da sem te podobe in tekst združila, ker sem se že prej ukvarjala s tekstom in podobami ločeno. Podobe v vsak danu in pač tudi vse, kar nas, v bistvu tudi teksti, novice in tako, vse jemljemo izven konteksta in si interpretiramo po svoje in ustvarjamo neke svoje zgodbe. In čisto enostavno, tukaj si potem gledalec lahko ravno tako ustvari svojo zgodbo iz vzetih mojih kontekstov, se pravi iz mojega procesa razmišljanja, iz tega, kar vidim, iz tega, kar razmišljam. Črte, barve, oblike in teksti na platnih so hipni utrinki iz zavesti, so hitro izbrani in postavljeni drug ob drugega. Želela sem si izčistati, želela sem si svežine, hodila sem imeti narediti en tak korak naprej, ki mi je bil sicer zoperen, ker je v bistvu na nek način težko reducirati, no, tako verjetno bi me razumel kakšen slikar, težko je reducirati in pač izčistiti eno stvar in trudila sem se res, kakor se je dal, da bi do tega prišlo, da bi platna zadihala, da bi pač bile take sanjave, podobe in tekst, da bi lahko v bistvu res se nekako mogoče gledal v stavu in rekel, ok, sej to je dovolj. Velika platna nič več ne le stremijo k preprostosti, ampak to sama po sebi postanejo, saj so pravzaprav povečane skice. Kljub svoji navidez preprosto izbrani kombinaciji zamisli, slike ponujajo dovršene kompozicije, ki združujejo skico, risbo in sliko. Zdi se mi, da je ta razstava od vseh samostojnih razstav, ki sem jih imela do zdaj, najbolj povezana, da dela res dobro stojijo skupaj, tako se pač jaz doživljam to, ker prej sem res v vsako sliko posebej dala celo sebe, vse zdel se mi je, da moram delati veliko, da mora proces biti dolg. Tukaj sem se pa nekako osvobodila tega, koliko časa moram jaz zdaj nekaj delati, da bom povedala nek statement, pač neko svojo izjavo. Galerijski prostor v Novem mestu se je izkazal za primernega za posredovanje sporočila razstave. Spet je bil ta strah, ker so pač slike tako zelo izčiščene in na nek način prazne, da bo nekako mogoče kdo dojel, kot da je tega premalo v prostoru, ampak ne. Mislim, da je se super išlo, da je prostor primeren in da zadeva funkcionira. No. Da enostavno ne rabeš več kot kartono. Tudi všeč mi je, da je razstava clean ali kako, tako nekako. Lebdeče izjave, vzete iz nepojasnenega konteksta, predlagajo gledalcu lastno interpretacijo. Že ko sem delala skice, sem si pač zapisvala stvari zdrave na skice, tako da ravno zato mi je bilo to pač všeč in sem hodila to izpostaviti. Zdaj ne pišejo iste stvari, kakor je napisane na skicah, zato ker sem potem premišljevala druge stvari in sem bila pač v drugem časovnem razdobju takrat, ko sem to delala. Pač tekst nekako podpira to podobo, pa se mi zdi, da en brez drugega ne bi mogla. Med zaključkom študije je naša sogovornica prvič posegla po vezenju na platno, takrat s kratkimi osebno izpovednimi besedili.
To vezenje na platno ni neka nova stvar, no, to sem najprej delala, ko sem v bistvu že, ko sem zaključila akademijo, sem in moje diplomsko delo bilo v večini sestavljeno iz vezenja na platno tekstno. Tako da to ni nekaj novega, gre samo za to povezovanje podobe pa teksta. No. So pa to neke hipne misli, utrinki, nepovezani med sabo. Mislim, seveda jaz dobro vem, tako, kako pa kaj je to prišlo, ampak gledalcu pa puščajo čisto svobodno pot interpretacije. Razstava Urške Rednak bo v galeriji Simulaker na ogled do 9. novembra.